Nadaljujemo z razlago prejšnje ure, z protokolom Ethernet in še vsem, kar sledi, se pravi vse višje ravni protokolov, ki se stavljajo in sklad protokolov, zato da nam na zadnje naša zveza počne tisto, kar bi mi radi. Ne? Sklad protokolov tudi nekje, osi sklad protokolov tudi nekje ima svoje začetke, takrat, ker se je uveljavil Ethernet, se pravi 40 let, okoli leta 1980. Ne? In zakaj sklad protokolov? Do prej, ne, se pravi pred uvedbo paketne komunikacije. V tokokrogovnem omrežju smo tudi imeli protokole. Tudi tokokrogovno omrežje potrebuje svoj protokol, da teče. Ampak ponavadi je en sam dokument opisoval čisto vse, ne? Se pravi, en sam dokument je opisoval od tega, kakšna je zveza, recimo, kakšno parico rabi telefonski aparat, do na koncu, na kakšen način mi pošiljamo govor po tej parici, na kakšen način izbiramo sogovornika, na kakšen način vrtimo številko pri telefonu. To je vse en sam papir opisoval. Ne? Jasno, pri paketnem omrežju se stvari začnejo komplicirati. Zato, ker vsaka raven počne svojo stvar in vsaka raven je dobro, da je neodvisna od vseh drugih ravni, da lahko stvari sestavljamo skupaj. Ne? Nas zanima, se pravi, predvsem spodnja raven. Nas zanima fizična raven pri protokolih. Fizična raven, kaj pomeni, kakšno modulacijo, kakšne električne signale pošiljamo po našem vodniku ali pa po svetlobnem vlaknu. Zanima nas MAC raven, se pravi naslovi, ki so potrebni, da omrežje na najnižji ravni dela. Ne? Ampak potem nas zanima tudi IP raven, se pravi naslovi na svetovnem merilu, TCP raven, ki zagotavlja celovitost, se pravi celovitost sporočila, da se nič ne izgubi, da ne dobimo dvojnikov, niti manjkov v našem sporočilu. In na zadnje še čisto uporabniška raven, recimo protokol HTTP, na kakšen način bomo mi pošiljali spletno stran preko celotne zveze, ki smo se postavili. Zdaj per Ethernetu se treba zavedati, da so še neumestne ravni, ki jih mogoče tej začetni pisci osi ravni niso spoštovali. Ne? Potrebujemo v začetku celo tako je bilo, da je računalnik, ker ste mu se mu morali nastaviti naslov za internetni protokol in ste mu MAC naslov ste mu morali prirediti v tabeli, se pravi, tista tabela ni rasla samodejno, kakor per address resolution protokolu, kar smo imeli tukaj, se pravi, ni nastajala samodejno, pač pa ste morali tu tabelo tukaj, ki jo rabimo, ne da ga jo protokol sam sestavlja, pač je bilo te pa te stvari ročno upisati, ne. No, danes imamo address resolution protokol, ki se ustavi med MAC raven in IP raven, ki bo določal povezavo med naslovi IP in naslovi MAC. Ne? Če bi imela kakšno drugo vrsto mreže, lahko imamo tudi Wi-Fi mrežo tukaj, ravno tako bi lahko imela MAC naslove, lahko imamo še kakšno drugo mrežo, ki ima spet svoje naslove, ki jih uporablja. In vmes mora biti ARP protokol, ki priredi IP naslove tistim naslovem omrežja, ki ga imamo. Ne? Imamo še kakšno drugo nalogo, ki ne sodi ravno v sklad protokolu. Rečemo en takšen Media Dependent Interface Exchange. Se pravi, kako bomo zamenjali parice, če imamo recimo tukaj gor, ožičeno eno stran na ta način ali pa drugo stran na ta način. Se pravi, tukaj smo menjali s kabli. V začetku so to počeli s kabli. Danes je ta auto MDIX, ki sam zamenja žične parice. Ne? Se pravi, to je še ena dodatna plast, ki jo mogoče nismo upoštevali. Ne? Imamo še eno dodatno plast tukaj, auto negotiation. Kaj je auto negotiation? Auto negotiation je tudi, da se oddajnik in spremnik dogovorita med sabo, s kakšno hitrostjo bosta komunicirala, na kakšen način, ali bo half duplex, ali bo full duplex, in še kakšno drugo podrobnost se lahko dogovorite, recimo 100 megabiten Ethernet, tisti standard, ki ga uporabljamo, je standard, ki uporablja dve parici. Obstaja pa tudi
takšen, ki je uporabljal 4 parice. Tisti sicer je predpisan, ampak škatle se morajo dogovoriti med sabo, da tega pač pač jaz ne znam. Ne? Tu je en malček drugače, kot se pravi, ta auto negociation, smatramo, da je danes nekaj samo po sebi umevnega, za razliko od starejših sistemov, tudi poštarskih, kjer celoten sklad je bil načrtovan za eno samo vrsto zveze in takoj, ko je prišlo nekaj novega, je bilo treba vse podrediti, vse porušiti in vse na novo graditi. Ne? No, še ena stvar, kar imajo tudi paketni protokoli, je nadzor pretoka, flow control. V paketnem protokolu se lahko zgodi, da oddajna stran oddaja prehitro in sprejemnik ne more več tistega sprejemati, ne more obdelati tiste informacije, kaj naj jo proč vrže. Tu flow control ni potreben v tokokrogovnem omrežju, ker v tokokrogovnem omrežju, če pač eden na enem koncu zveze govori v telefon, drugi na drugem koncu posluša in tukaj se ne more nič zabasati. Pri podatkovnih zvezah, pri paketnem prenosu se pa lahko stvari zabašajo. No in Ethernet ima te stvari rešene na dva načina. 10 megabiten Ethernet ima back pressure. Če nek udeleženc ne more več sprejemati, se pravi ima vse umestnike, vse umestne pomnilnike polne, ne, vse buferje polne, takrat on bo stalno oddajal in na ta način bo motil oddajnik, se pravi oddajnik ne bo mogel na oddajo, zato ker je kabel zaseden takrat. Ne. Ni tu učinkovita stvar, ker na ta način moti vse udeležence, ne samo tistega oddajnika, ki njemu nekaj oddaja. Ampak to je bila rešitev pri 10 megabitih. Pri 100 megabitih in višjih hitrostih imamo pa pause frame, se pravi okvir za pauzo, ki se odda na mak ravni in zna utišati za čisto določen čas samo tistega pošiljatelja, ki je nas motil in samo za zvezo proti nam. Se pravi, ta okvir pauze je vsekakor bistveno boljša tehnična rešitev in tudi ta ni... Ta je treba povedati, da tudi tukaj ni štandardizirane so stvari. Nekatere naprave ga znajo, pause frame, nekatere ga ne znajo, nekatere znajo, nekatere ne znajo back pressure. Zavedati se mora tudi tukaj, da v takšni preprosti zvezi, ne, kjer imamo vse računalnike na enem kablu, zdaj najdem slikco, ki je ta prava. Ta slikca tukaj, ne. Tisti back pressure ne sme presješti jabber limit. Ne? Jabber limit pomeni, da ga je potem hardware tisti oddajnik sadmodejno odklopil, če ti bi motil vse udeležence, vse ostale udeležence. Tu moramo tudi paziti, da se prepira. No, pri pause frame ni toliko huda stvar. Pause frame sam je pa že definiran na ta način, da on čisto ustavi oddajnik za čisto določen čas. In več kot tisti čas se tukaj noter niti sprogramirati ne da. Se pravi, če nekdo stalno ne more sprejemati, more stalno poskušati oddajati te pause frame, stalno zaustavljati oddajnik. Da bi en samo okvir za vedno izklopil oddajnik, tisto ne gre. Ne? No, kako to izgleda zdaj ta stvar tukaj? Se pravi, od pošiljate grejo podatki do prejemnika in nazaj gre nadzor pretoka. Zdaj, nadzor pretoka je lahko ena žica, recimo per COM-portu, per RS-232, so bile tu žice clear to send in request to send, se pravi, je bilo tu hardversko narejeno, hardverski flow control. Per Ethernetu smo rekli, je lahko back pressure, ki ne sme presješti jabber limit. Per full duplexu so standardizirani okviri 802.3x, ki grejo na skupinski naslov, ker ni rečeno, da vsi udeleženci tu znajo, skupinski naslov je če je nič ena tukaj na začetku. Ne? Opis vsebine je 8808, ne? Hexa, in potem še nekaj dodatnih podatkov, koliko časa mora čakati, časovna enota je 512 bitnih period, in koliko časovnih enot mora oddajnik čakati. Ne? Na ta način s tem okvirom rešen. Ta okvir se ponavadi ne posreduje izven našega umestnika. Tudi ni rečeno, da ga bo Wireshark sploh prikazal ta okvir, ker to je okvir čist na nizki ravni, se pravi, čist na nizki ravni tukaj spodaj, ne gre gor. Gor se sploh ne posreduje, čist na nizki ravni je ta pause frame. Tako da ni rečeno, da ga bo tam Wireshark sploh zaznal. Ne? Dobro, so poskušali, nekatere tovarne so poskušali tudi razširiti ta pause frame, kjer so recimo pause frame naredili bolj kompliciran, ne, z drugačnim opisom tukaj. Ne, vse ostalo je isto, glava je ista, ampak tukaj operacijska koda je drugačna. Različne pause frame, kjer različno pomemben podatek različno zavira. Se pravi, lahko oddajnik zavre
prejemnik lahko zavre poročila z nižjo prioriteto, pač pa dopušča še vedno sporočila z večjo prioriteto. Vsi te pause frame, zato ker imajo tako, vsebujejo tako malo podatke, morajo vsebati tudi mašilo. Brez mašila tukaj tudi ne gre. Ne? No zdaj, ena stvar, kar sem tukaj rekel, Ethernet so čist definirani standardi, kako gremo po kablu. Ampak tisti standardi po kablu so lahko različni med sabo. Ne? In če si pogledamo naprej slikco, kako bi bil recimo tak umestnik do enega mikroprocesora narejen za Ethernet, mikroprocesor pa navadi vsebuje Ethernet MAC raven. Tisto, kar bi bil na COM portu UART. Ne? In ta procesor mora biti povezan s svojim modemom, kar se mu reče Ethernet fizični čip. Ne? Vmesna komunikacija bi si želeli, da je ta komunikacija čim bolj neodvisna od tega, kakšne vrste prenosno poti imamo tukaj, ali imamo parico, ali imamo optično vlakno, ali imamo kaj drugega. Ne? No in temu vmesniku tukaj rečemo Media Independent Interface. Ne? Ali pa je Reduced Media Independent Interface odvisno od inačice, ampak zmeraj Media Independent Interface je tukaj. Ne? In jih obstaja kar nekaj. Attachment Unit Interface taj bo tisti na začetni, na prvi slikci, ki smo ga imeli za TIC Ethernet. Za TIC Ethernet smo imeli tukaj. Attachment Unit Interface je imel ta svoj standard tukaj, ki je imel tam 15-žilen kabel. Ne? 15-žilen kabel, od tega na tem 15-žilnem kablu so torej tri parice, ena za sprejem, ena za oddajo in ena za collision, se pravi za trčanje dveh okvirjev. Ta jasno se po tolikih letih se ne uporablja več. Pač pa, Media Independent Interface in Reduced Media Independent Interface, te so ugrajeni v večino današnjih mikrokarmelnikov, rečemo kupite en ARM ali pa en Cortex, in ga programirate in Ethernet napeljate preko MII ali pa RMII vmesnika, 2x4 bita ali pa 2x2 bita, no 2x2 bita pridemo že na samo 10 priključnih žic, kar je vsekakor ugodno. Ne? Serial Network Interface ima samo eno žico po bitu, tako da je samo 9 ali pa 7 pinu celo tukaj samo. Potem pa imamo podobne vmesnike za gigabiten internet, kjer zato, da se zniža bitna hitrost, je tudi 2x8 bita ali pa 2x4 bita. Tukaj smo imeli 2x4 bita, 2x2 bita. Ne? Vid se razliko. Je nekaj več pinu, ampak tudi gigabit media independent interface je taka stvar, ki bi se lahko uporabljala na podoben način, kot tukaj, kar sem risal. Ne? Na podoben način. Obstaja tudi serijska inačica, dobro, štiri parice, kjer gre 8B10B podatki, pa še dve parici za takt v eno smer, uro v eno smer, uro v drugo smer, ker regeneracija takta je tukaj noter v modemu zmeram per Ethernetu. Ne? 10 gigabitu ima lahko silno kompliciran vmesnik, zato ni bistna hitrost prevelika. 32 bitkov žic v eno smer, 32 bitkov žic v drugo smer, 74 pinov se skupaj, no to je bel teoretska številka, to se ponavadi uporablja na ravni notranjosti čipov. Se pravi, v notranjosti enega čipa imamo ta 47 žični vmesnik, ampak tu se ne pelje ven iz ohišja čipa. Ne? Pač pa, kar se uporablja, se lahko ta 10 gigabiten attachment unit interface, ki je pa 2x4 bite in 8 paric 8B10B. Ne? To je pa stvar, ki se uporablja za hitrosti, če že imamo tukaj deljeno. Ne? Ta naš preprost zgled je tukaj fizični čip in Ethernet MAC raven je ugrajena, pa navadi v sam mikrokarmelnik. To je tudi danes najbolj običajna stvar, take stvari znajo 10 megabitu in 100 megabitu znajo, pa navadi. Gigabit skoraj ne, ker gigabit nimamo uporabnika tukaj, gigabiten majhen mikrokontroler na rabi gigabitnega vmesnika. 100 megabitu je preko glave za dosti. 10 megabitu pa navadi je dosti krat slabo podprt, tako da so stvari, ki so narodne. Je tukaj tudi kakšna napaka načrtovalska od ljudi, ki so načrtovali standard tukaj in sicer taka načrtovalska napaka je skupen oscilator za uro in za sprejem in za oddajo.
Skupen oscilator za uro pomeni, da na sprejemni strani bo treba mogoče en umestni buffer, ki, če je oddajna hitrost prevelika, bo nabiral bitke, če je hitrost sprejema premajhna, bo porabil tisti buffer, tako da se lahko prilagaja enim majhnim premikom oddajne hitrosti. Ta buffer za plus minus 50 ppm lahko buferira 2 bita podatkov, zmorejo pa čipi več, tudi do 16 bitov buferiranja zmorejo. In fizični čip ima tudi en standardiziran umestnik na dveh žicah, nekaj podobnega i kvadrat C vodilu v televizorih, preko dveh žicah, preko katerih ga mikrokrmilnik s svojim vodilom tukaj, rečemo en arm ali pen korteks, nastavlja ta fizični čip odzune. Fizični čip je ponavadi ločen zaradi velike porabe in zaradi tukaj dokaj kompliciranega analognega vizija. Ne? No, lahko pa z dvemi fizičnimi čipi, lahko naredimo za nas regenerator. Ne? Regenerator, za kaj bi rabili? Če bi šli nad 100 metrov kabla. Ne? Če gremo nad 100 metrov kabla, Ethernet, fizični čip je načrtovan tukaj za domet 100 metrov. Do 100 metrov se je on sposoben prilagajati slabljenju kabla in tudi frekvenčnemu odzivu kabla. Ne? Ločilni transformatorji so jasno zunaj fizičnega čipa, verjetno so vtičenci. Ne? Tukaj ne. In dovolj je, fizični čipi večinoma dopuščajo, da dva fizična čipa vežem tukaj back to back za skupno uro, tako da mi osvežita ta signal, mi regenerista ta signal, ki gre po kablu in gre naprej. Ne rabim tukaj mak ravni, kar ni potrebna. Jaz hočem, da se to obnaša, kot kar en kabel, temu ustrezno večje dolžine. Takšnih regeneratorjev danes skoraj da ne dobiste zakupiti več. Zakaj? Zato, ker isto funkcijo, kot s tem regeneratorjem, lahko naredite z enim cenenim switchem. Ne? Ker je switch bolj poceni, pa ga dobimo v vsaki računalniški trgovini, damo preprosto switch za to funkcijo, ne treba posebej regeneratorja kupovati. Ne? Podobna naprava je media converter. Media converter, če hočemo iz UTP kabla, na optiko ali pa iz optike nazaj na UTP kabel. Ne? No, tudi tukaj imamo dva fizična čipa, ki jih vežemo back to back. Ne? S tem, da na eni strani ima ta trafo vtičenco, na drugi strani pa da ta fizični čip programiramo preko enega pina, da on ne dela z MLT3 kodo, z kabel, pač pa dela z brez tega kodiranja MLT3, se pravi preprosto 125 megabitov dvonivojski signal za krmiljene laserja za sprejem iz PinFET modula. Ne? No in tukaj nekaj treba vedeti, da pri media konverterih skoraj na optični strani od media konverterja skoraj nikoli nimamo auto MDX. Ne? Tukaj zamenjati oddajnik in sprejemnik, zamenjati laser s PinFET modulom bi bilo daleč predrago. Tako tukaj moramo le paziti, da je pravo vlakno v pravo lukno zataknjeno. Ne? Pravo lukno priključeno. Čipi, te fizični čipi se pa ponovali dajo programirati. Preko enega pina se ga da programirati, ali je tu fizični čip z žično zvezo, ali je fizični čip z optično zvezo. Ne? Tu se da ponovali narediti. Malo prodajne cene, dobro, nekaj let nazaj, ampak so zelo nizke. V glavnem, kar stane, če imajo izmenljive tukaj SFP module, kar je cena v SFP modulčkih ostalo je po ceni računalniškega krama. Zakaj bi s takšnim modulčkom počeli? Ja, lahko imamo velik domet, ena stvar, še bolj kakor velik domet, pa pri Ethernetom mrežih je dosti krat potrebna galvanska ločitev. Tisti trafoti niso zadosti, če imate eno industrijsko okolje z napravami elektroenergetskimi napravami velikih moči, tam je boljša rešitev optično vlakno zaradi galvanske ločitve. Ne? No, kako več računalnikov, več udeležencev povežemo skupaj? Ne? Najbolj preprosta prva rešitev je bila hub. Ne? Hub je vsebozal preprosto ojačevalnike, ki so te ojačevalniki 1, 2 in 3, so ojačevali signal, se pravi, enka je dobil od dvojke in od trojke podatke, dvojka analogen ojačevalnik je dobil od enke in od trojke podatke, trojka analogen ojačevalnik je spet ojačal tisto, kar je prišlo od ene in od dvojke. Ethernet hub dosti krat je obseboval tudi jabber limit. Jabber limit zato, če se bi se en računalnik obesil, bi se v celoti blokiral komunikacijo omrežja. Da se tu ne zgodi, jabber limit odklopi tizga, ki je stalno na oddaji, tako da drugi lahko še uporabljajo naprej omrežje. Ne? 10 megabitov, to je bilo
učinkovito tam do leta 1990, pred računalniškim duhom, ki zbeži iz steklenice, takrat je bila ta stvar učinkovita in hmalu se pojavi problem, se pravi po letu 90, hitrosti komunikacije postanejo toliko velike, 10 megabitov bi še šlo, ampak ta številna trčenja v hubu zelo omejujejo zmogljivost ta omrežja. Boljši korak je aktivno Ethernet stikalo. Na kakšen način je aktivno Ethernet stikalo narejeno? Dobro. Ima fizične umestnike. Te fizični umestniki, autocrossover pomeni auto MDIX, se pravi, zna zamenjati parice, če jih je potrebno, vsak neodvisen posebej. Vsak je lahko 10 megabiten, 100 megabiten, tudi gigabitni so lahko danes pri sodobnih napravah. Ne? No in okviri, ki jih sprejme MAC raven, grejo v en umestni pomnilnik. En megabit umestnega pomnilnika, tu je 128 kilobajtov umestnega pomnilnika, ni tu dosti, ampak je dovolj, da se preprečijo trčenja. Ne? Tukaj ta okvir, z okvirjem vemo tudi, kam bo šel, se pravi, okvir, če je naslovljen vsem, bo tisti okvir skušalo stikalo poslati vsem ostalim udeležencem. Če tisti okvir gre samo enemu udeležencu, pa moramo imeti nekje tabelce noter, kam, se pravi, moramo imeti tabelce, ki držijo v glavi vse naslove, na katerem portu je slišal on kateri naslov. No, na kakšen način bi potekala komunikacija. Prvi okvir je verjetno ARP okvir, ki gre ven. Ne? ARP bo poslan vsem. Na ARP se javi pravilen udeleženc in se javi nazaj. No, ARP je šel skozi, ampak s tem, da je šel ARP, tak je poslal ARP, je zapisan v tabelci svojega porta in tisti, ki je na ARP odgovoril, je zapisan v tabelci svojega porta. Tukaj, tabelca se je že z ARP komunikacijo takoj vzpostavlja. Ne? Jasno, tisto, kar ne bo šlo tukaj, če vi stikalu prekineste napajanje, nazaj vključiste, preden pride nasleden ARP okvir, se tukaj ne bo zgodilo nič. Preprosto so okviri izgubljajo, tako da avtomatika ima tudi kakšno svojo slabo stran, če se zgodi kakšen tak nepredviden dogodek. No, čip, da upravlja tukaj poklic poštarja, morate pravo pismo vršiti v ta pravi nabiralnik. Zaradi tega tudi te čipi, vsaj za 100 megabitov, so imeli zmerno obliko poštne znamke, tako da vemo, da je to poštar, ne? In so delili 10 megabitov in 100 megabitov, danes imam ste podobne čipe z gigabiten Ethernet, ki isto stvar naredijo tukaj. Ne? Tukaj jasno ni nobenih izgub zaradi trčen, ampak tudi izraz Ether zgubi pomen. Mi nimamo nobenega skupnega medija več. Vsak udeleženc ima svoj UTP do svojega porta na stikalu. Nikjer se udeleženci ni do tega, da bi več udeležencu več udeležencu uporabilo isti kabel, če ni jasno tam še enega stikala. Ne? Ampak do trčenja tukaj ne more več prideti in skupnega medija tukaj nimamo več. Ne? Kje je takšno Ethernet stikalo ugrajeno? Ponavadi lahko ga kupimo samo Ethernet stikalo, se pravi, tu lahko kupimo v trgovini, sam tak switch, ki ima. Tega switcha ni treba nič programirati, on vse avtomatsko počne. Ni treba nobenega parametra nastavljati, nič ni treba tukaj nastaviti. Ne? No, takšen čip se pa tudi uporablja v domačem routerju. In zakaj v domačem routerju? Zato, ker domač router ima en procesor, ki bo odločil, kam gre kakšen okvir. Ne? Ampak ta procesor mora biti vezan na tri različne umestnike. Ena je tista Ethernet vtičenca, ki gre v zunanje omrežje, ne? Imamo neke vtičence, ponavadi 4 vtičence za domače omrežje, lahko jih je tudi več, tisti lokalno omrežje, in imamo še Wi-Fi čip. Ne? Wi-Fi čip ima tudi MII ali pa RMII umestnik, enasto kakor ostali. Ne? No in tudi ta poštarski čip ima MII ali pa RMII, ima tudi dva porta, ki zmorasta tudi tu, ne? Poleg ostalih 5, ki imajo stalno ugrajeno, ki ima že ugrajen sprejemnik in oddajnik, te dva zmrsta RMI ali MII, ali pa celo SNI umestnik do drugih naprav, recimo tukaj na tej naši sliki do mikroprocesorja sem in do fizičnega čipa sem. Ne?
No, mikroprocesor potem sprogramira ta čip od stikala, tako da je ta vezan sem, da so te štirje vezani na stikalo pa sem in da je ta tudi vezan sem. No, zdaj ena taka stvar, kar se tukaj vprašamo, ja, koliko poti potrebujemo med stikalom in mikrokrmilnikom, ne? Mikroračunalnikom. Potrebujemo tri neodvisne poti od radijskega čipa, od žičnega tega lokalnega umestnika in od žičnega zunanjega wide area network rabimo tukaj. Tri poti po enem samem MI-ju. Ja, možno je z uporabo VLAN protokola. Se pravi, tukaj čez, je tukaj sam en port, ampak ki popelje tri med sabo neodvisne zveze. Če si pogledamo, kako zgleda, kaj zgleda tu VLAN protokol. VLAN protokol zgleda tako, da mi dodamo Ethernet okvirju še nekaj. Ne? Razen naslova pošiljatelja prijemnika in opisa vsebine, ki gre tukaj zadaj, dodamo še 4 bajte. Ne? No, prva dva bajta sta opis, da gre tu za VLAN protokol. Za VLAN okvir. Tak okvir, ki je podaljšan. Tukaj, ne? In ostala dva bajta pa vsebujeta številko tizga, kar bi lahko rekel, kanala. Ne? Kateri od teh 4000 možnih kanalov, 12 bitov mi opisuje 4000 možnih kanalov, kateri gre tukaj. Se pravi, ne samo tri, VLAN vam omogoča tukaj navidezno 4000 neodvisnih zvez, ki grejo vse po istem kablu, jasno. Zmogljivost te poti se zdaj deli na 3 ali pa se deli na 4000, ampak lahko naredimo tu z eno samo povezavo, z eno samo MI povezavo, narabimo zdaj tukaj treh Ethernet MI vmesniku ali pa celo 4000. Ne? No, na začetku imamo celo to, da lahko posamezne okvirje označimo, kateri imajo prioritete, kateri so menj pomembni, od nič najnižja prioriteta do 7 najvišja prioriteta za tak okvir. Ne? Tudi tu se da narediti, se pravi, VLAN protokol omogoča še več. VLAN, kaj naredi? VLAN nam iz enega kabla naredi 4000 usporednih kablov. Ne? S tem, da lahko v prometu še dodajemo prioritete, ne? Tako da recimo še zmerom uspemo kaj ustaviti, recimo s takim okvirjem z veliko prioriteto, če se je nekaj zabasalo z okvirji na nizkih prioritetah. Ne? Dobro, od danes do zdaj nič od optike tukaj. Ne? Dajmo pogledati, če kaj se dogaja pravzaprav z optiko. Ne? Optiko so poskušali dokaj zgodaj spraviti na Ethernet. Ne? In tudi, če je bila tu mnogo rodovna optika na 10 megabitu, je imela že domet 2 km, kar je precej več od dometa koaksialnega kabla. Ne? Tako da tu je bilo že predstavljeno za 10 megabitu. No, pri optiki je treba zmerno zavedeti nekaj, da optika nikoli ne ugasne signala, kakor 10 megabitu po žici, pač pa vedno oddaja en idle. Idle je prišel prvi z optiko skozi idle signal in tu celo na 10 megabitih, ker je tu pravokotnik z 1 megahercem. No, leta 95, se pravi, Stu Base FX standard, cela družina standardov 100 megabitu po mnogorodovnih ali pa enorodovnih vlaknih, od kratkega dometa do dometa 40 km, kar zmore enorodovno vlakno zaradi slabljenja, na 1300, lahko 1550 nanometru. Zdaj tukaj cela množica standardov ZNS, ki smo se ukvarjali z optiko, tu ni neč novega, da imamo različne valovne dolžine. Ampak za hekerje, ker vtičenca za 850 nanometrov ne gre v luknjo za 1300 nanometrov, te dve stvari ne gresti skupaj. Ne? In tu za hacker je tu nov standard, za drugačnimi vlakni vse na glavo obrneno. Ne? Še pred tukaj pri gigabitu je bila pa prva optika in šele potem, če se spomnite, gigabiten Ethernet smo dobili 99 standard po parici in že 28 standard po vlaknu. Ne? Tudi tukaj ni po vlaknu ni petni vojski prenos, pač pa je samo dvojni vojski prenos, 1,25 gigabita na sekundo zaradi 8B10B kodiranja tukaj. Ne? 10 gigabiten Ethernet 2003, ni taka čudna stvar, no nekatere inačice z tega 10 gigabitnega so dele z združljivosti z SDH opremo,
so delile pri 9,953 gigabita na sekundo. Se pravi, ena majhna razlika v taktu, zato da so bile združljive staro opremo z SDH protokole, z ATM protokole, to je vse poštarska zgodovina danes, ampak nekje so, neke učinka so imeli tudi na Ethernet. Danes je jasno vse Ethernet. Ne? Kar so poskušali že na začetku in tudi danes v nekaterih delih sveta še gre, Ethernetno, pasivno optično omrežje na osnovi Etherneta, tu so rajš potem razširili na 10 gigabitov pasivno optično omrežje na osnovi Etherneta, kar je pač neka praktična rešitev, po ceni za pošter je drago za uporabnika, predvsem pa težko za razširiti, se pravi, ki bojo pošteri še kopali, in 2010 so prvi standardi za 40 gigabitov, 100 gigabitov, 40 gigabitov je bil SDM 256, ki se tudi v začetku, v leta 2000 so še računali vsi na tem, še mi smo imeli raziskovalno nalogo, 40 gigabitov po vlaknu, in jasno SDH, in SDH je danes praktično izginil iz uporabe. Ne? No, kako zgledajo tej standardi bel v podrobnosti. 10 megabitov gre po vlaknu preprosto, kakor 20 megabitov. Manchester podvoji bitno hitrost. 20 megabitov na sekundo in tak enak signal Manchester pošiljamo po vlaknu, za razliko od polnila med okviri. Polnilo med okviri per žici oddajnik ugasnjen, per vlaknu oddajnik z idle oddaja pravokotnik. Se pravi, to je tisti idle med okviri. 100 megabitni okviri, 4B5B kodiranje, je lahko vlih tak idle in ta idle, ker je 1.0.1.0.1.0, rata 62,5 MHz, 125 megabitov gre po vlaknu, dvonivojsko kodiranje, še zmeren dvonivojsko kodiranje tudi po svetlobnem vlaknu. Ne? Gigabitna, gigabitni Ethernet je praktično 10-kratne številke so 10-kratne številke so 100 megabitov, tudi tu kodiranje 8B10B je zelo podobno 2-kratnemu 4B5B, tukaj ni nečkaj dosti novega ni tukaj. Ne? No, 10-gigabitno kodiranje ima pa en malo bel učinkovito linijsko kodo. 64B66B, tako da bitna hitrost ne gre na 12 gigabitov, gre tukaj samo na 10,3 gigabita. Ne? No, in tudi ta ima pač svoj idle, mislim se tukaj zmotil. 66 bi mogel biti, ne 68, tukaj, to je narobe napisano. Tega lahko kar popravim, 66, tako 66 bom popravil. To je napaka, te pravi idle mora biti tukaj. Ne? Vse te družine, modulacija oddajnika je zmerem vključno 10 gigabitov je dvonivojska on-off in sprejemnik je običajni PinFET, ne? Če le ni kakšno pasivno optično mreže, ker rabimo večjo občutljivost zaradi delitve in deljenja signala in rabimo APD diode, ampak običajna diode, običajno je PinFET sprejemnik. Ne? Auto MDX običajno ni možen, se pravi, ni možno menjati vlakna. Auto negocijšen običajno ni ugrajen v optični Ethernet, ker ta družina, če smo imeli tukaj oddajnike sprejemnike načrtovane za 10 gigabitov, jih zelo verjetno ne bomo uporabljali pri enemu gigabitu, se pravi, tukaj tudi auto negocijšen običajno ga ni v optičnem Ethernetu. Ne? Kako izgledajo zdaj te stvari na najnižji ravni naši? Kupimo škatelco, se pravi kupimo škatelco, tak media konverter. In media konverter ima tukaj lukno z SFP modul. SFP modul vsebuje in oddajnik in sprejemnik. Imamo SFP module, ki so narejeni z ločenim, z dvemi konektori, z dvej vlakni, za oddajnik in sprejemnik. Imamo tudi SFP module, ki imajo en sam optičen konektor in imajo noter že ugrajeno VDM kretnico, s tem, da ta VDM kretnica je zelo tak širok VDM, samo dve valovni dolžini, 1550 in 1300. Ja, in tukaj je treba paziti, ne? Da v našo zvezo, ki gradimo, da smo kupili fanta in punco. Ne? Se pravi, da ima SFP modul na enem končku ravno obrnjene valovne dolžine glede na SFP modul na drugem končkovice. Te dve stvari sta ravno zrcalni, da prijesta skupaj. Kakšne, auto MDX tukaj ne prijel poštev, še tukaj je večina cene, tukaj ta škatelca za zatakant modulčke ne stane nič. Kar stane, ostanejo modulčki in tukaj, če se pogovarjamo o
100 megabitov ali pa en gigabit je tu poceni, če se pogovarjamo o 10 gigabitih, gre pa cena ohoho v 9 nebesa. Ne? Tudi te modulčke so lahko ceneni z mnogorodovno vlakno, malo dražje z enorodovno vlakno, tako da tukaj imamo kar nekaj različic, različic, ki jih imamo tukaj. Ne? No, če gremo naprej pogledati, kako pa zdaj z še višje bitne hitrosti. Ne? Če gremo zdaj na 100 gigabitov. Te Ethernet, možje od Ethernet so hoteli zmeren faktor 10, se pravi, iz 10 gigabitov bi skočili na 100 gigabitov. Ampak 100 gigabitov spraviti po, na sekundo, spraviti po enem vlaknu, ni mačji kašelj. Smo videli pri predmetu optične komunikacije, da takšna stvar je lahko zelo komplicirana. Ne? Se pravi, rabimo QAM16 modulacijo na dveh polarizacijah, zelo drag oddajnik, zelo drag sprejemnik. Tu ni zdaj stvar Etherneta. Ethernet mora predvsem vsebovati poceni. Ethernet je zmeren bil načrtovan od spodaj na vzgor. Zmeren smo pomislili na ta najbolj revnega hekerčka, kako si bo on napravil, in potem gradimo naprej na večji domet. No, za majhen domet, se pravi tja do 5 metrov, recimo po eni telekomunikacijski omari, ne, se da uporabiti celo žice. 4x Twinax, 4x oklopljene parice, 4x 25 gigabitov, 5 metrov daleč pride tu in še tu na teh paricah ponavadi je gor 4 nivojski signal, se pravi PAM4 modulacija. Ne on-off, ne enica ničla, pač pa 4 analogne, 4 nivojski signal, zato da v resnici imamo samo 12,5 giga simbola na sekundo na vsaki parici. Za kratke razdalje je uporaben celo bakar, tja do 5 metrov. Obstaja tudi inačice do 7 metrov in druge številke so še, ker je več teh inačic. Z razdalje po enem data centru, se pravi tja do 100 metrov, če moramo mi povezati skupaj ruterje, ki so na določeni razdalji, spet 100 gigabiten signal razdelimo 4x 25 gigabitov in peljemo po mnogorodovnih vlaknih, 4 vlakna usporedno, ki so običajno organizirana v trak, ne, se pravi ribbon, kar smo tudi gledali pri kabliranju optičnih vlaken, smo se potem pogovarjali. Takšne naprave imajo tudi konektor, kjer hkrati priključimo vsa 4 vlakna, en konektor za 4 vlakna ali pa za 8 vlakna ali za drugačno številko. Tukaj je ta zgled je za 4 vlakna, kjer po mnogorodovnem vlaknu do 100 metrov prijemo tudi s 25 gigabitmi čez. Dvonivojska modulacija ali pa 4-nivojska modulacija, 25 gigabitov gre še dvonivojska modulacija. Ne? No in če rabimo še en malček večji domet za 100 gigabitov, spet ni treba na 2x QAM16 polarizacijski multiplex, pač pa v enem v oddajniku 4 laserske diodi na 4 različnih valovnih dolžinah, spravimo s pomočjo VDM kretnice na eno samo vlakno in na sprejemni strani spet razdelimo tu na 4 sprejemnike na 4 različnih valovnih dolžinah. Tu je zelo grob, cel VDM pomeni kors, Wavelength Division Multiplex, kors pomeni grobo, ne? Prinamo tja do 10 km z 100 gigabitov. Ne? Podobni načini so se definirali tudi za 40 gigabitov, ker v začetki 100 giga niso znali doseči, so naredili 40. Danes grejo podobne stvari za 200, za 400, mogoče tukaj več usporednih paric, več usporednih vlaken, VDM z več kanali tukaj. Še zmerem je tu vse skupaj dosti, dosti cenejše od tiste rešitve z prekooceanski kabel. Za prekooceanski kabel bomo v terminalno opremo uložili maksimalno denarja, zato da je minimalno stvari pod vodo tukaj. Ne? Tako če filozofiramo, kako narediti takšno zvezo. Ne? Dobro, Ethernet ima kakšne svoje tudi neuspehe. Tudi tu moramo povedati, da se Ethernet se ni povsod uveljavil. So naprave, ki delajo brez Etherneta. Ne? Dobro, tista začetna zamisel, Carrier Sense Multiple Access Collision Detect je bila uporabna samo na 10 megabitov. In še tam je bila tudi cokla sistema. Standardi ga sicer dopuščajo tudi na 100 megabitov in 1 gigabit, ampak half duplex se danes nikjer več praktično ne uporablja. Samo še 10 megabitov, če daste. Ne? Frekvenčni multiplex po koaksialnem kablu kabelske televizije, to je tudi zgodovina že. Je obstajal tak standard, danes obstajajo bolj učinkoviti standardi, obstajajo VDSL modemi, ki so dosti bolj učinkoviti od Etherneta, kljub velikemu dometu takrat Etherneta. Valovno-dolžinski multiplex je draga tehnologija.
Tu obstaja za 100 gigabitov, 200 gigabitov, 400 gigabitov, ampak 10 gigabitov so v začetku tudi poskušali z VDM-em, ampak je bilo predrago. Je lažje najti danes ta pravi laser z ta pravim elektroabsorpcijskim modulatorjem, da greste direkt 10 gigabit on-off modulacija na eno samo vlakno. Se pravi, preprosta rešitev je tukaj zmagala pred kompliciranim VDM-em. VDM pa je še uporaben za te standarde 100, 200, 400 gigabitov na tiste razdalje, kakor grejo. Jasno, ne za prekooceanski kabel. Prekooceanski kabel ima VDM, ampak VDM 100 gigabitnih kanalov. Ne, tukaj je VDM 25 gigabitnih kanalov ali pa 50 gigabitnih kanalov. OFDM, se pravi, se tudi, ki je toliko znan z ADSL modeme, ne, se tudi ni uveljavil v Ethernetu. Ne. Sicer so obstajali standardi, ta dva pas Twisted Pair, ne, tudi z velikim dometom, L, ne, zaradi tega na koncu, ki bi lahko nadomestile ADSL, ampak se ni uveljavil, ker stvar špila slabše od ADSL. Razen tega, ADSL je zveza točka točka, tu ni omrežje, ne, je zveza uporabnik centrala in jaz tukaj ne potrebujem MAC naslovo, se pravi, Ethernet vsebuje tukaj nekaj nekoristnega za me. Ne. Tisto, kar se ni uveljavilo, je tu, je optika pravzaprav, za nas se tu čudno sliši, zdaj, zakaj ne optika per internetu. V začetku je izgledalo, da bo optika potrebna za 100 megabitov. Danes UTP kljubuje optiki na krajše razdalje celo pri 10 gigabitih. Cat6 kabel celo na 100 metrov razdalje, tukaj 10 gigabitov. Cat6E kabel, tisti najboljši kabel, če ga damo. Tako da optika je še vedno zelo draga, če se le da z bakrem tukaj reševati stvari, z vsemi težavami, ki jih baker prinese. Mislim, težavami ne kar se tiče računalniške opreme, pač pa kar se tiče motnje in moten, ki jih generiramo in odpornosti moten na tisto, kar drugi počnejo, se pravi udar, strele in podobne stvari. Optika je le vedno galvansko ločitu, bakren kabel tu ni, ne? Tudi pasivna optična mrežja PON, ne, na osnovi Ethernet niso uveljavila, ker so bili pošteri mogoče malo bolj prilagodljivi tukaj, so šli 2,5 gigabita, kar se GPON standard, kar je en malček bolj, nekje na bolj koristna številka, kakor 1 gigabitni EPON ali pa 10 gigabitni EPON. 10 gigabitni EPON je pretežek za narediti, 1 gigabitni EPON je premalo zmogljiv, 2,5 gigabita GPON je tisti, ki se je bolj uveljavil kakor Ethernet, s tem, da GPON ima tudi svoje težave. Ne? GPON je le tako krogovni protokol, teh GPON standardi, medtem ko mi imamo paketno mrežje in rabimo flow control, tega GPON ne pozna. Ne? Tako da, mogoče se da tudi dograditi, ampak tega GPON v osnovi ne pozna. No, tukaj mogoče sem pozabil še povedati na začetku, ker sem se pogovarjal o, kje smo imeli tukaj, kjer smo imeli modulacije, optični Ethernet mogo biti modulacije v, ne vem, če imam to slikico, mislim, da jo niti nimam te slikice. 10 gigabiten Ethernet je 16 nivojsko kodirne. Sem, ne vem, če sem tukaj napisal. Da pogledam, ga ni tukaj. To imam napisano, 16 nivojsko kodiranje. Se pravi, frekvenčen pas ni toliko velik, 16 nivojev pomeni 4 bite po simbolu na parici. Ne? Se pravi, teh 10 gigabitov razdelim na 4 parice, kar pomeni 2,5 gigabita, pa tu delim 64, je 600, velikosten razmer smo tukaj 600 mega simbolov na sekundo, ne, kar spet ni kakšna zelo velika številka, tukaj imam to stvar zapisano. No, enak standard, kakor 10 gigabitov, mogoče boste danes kje zasledili, tudi 2,5 gigabita pa 5 gigabitov. 2,5 gigabita pa 5 gigabitov uporabljate enako kodirne, se pravi 64B, 66B kodirne in ta Thomson Harashima precoding, to je tudi enak, pa pulzna amplitudna modulacija 16 nivojska. Ta Thomson Harashima precoding je tudi že tako kodirne, da bi bilo napak čim manj. Se pravi, niso ravno vsa stanja dovoljena tem, ne? No, gremo, nadaljevamo s predavanjem, se pravi, pasivno optično mreže Ethernet se ni uveljavil. V nekaterih delih sveta je, a v Evropi ne. V Evropi ne je GPON mogoče bil razširjen, no in zdaj še
zadnja slika, kot je zaključek, ki imamo. Ja, Ethernet standardov je ogromno. Ne? 90% jih ni nikoli zaživelo. 99% Ethernet standardov se ne uporablja več. Nekatera določila so se kršila, recimo uporaba jumbo okvirjev nad 1530 bajtov. Izvorni Ethernet dopušča 1518 bajtov, pa še, če dodamo zraven VLAN smemo trikrat narediti, pridemo do 1530, ker vsakrat se z VLAN podaljša ta stvar. Jumbo okviri bi bili pa zelo učinkoviti in tu se uporablja jumbo okviri danes. Ne? No, kar je pa odlične lastnosti od Ethernet so pa tukaj. Ne? Da je bil vedno načrtovano spodeno zgor, vedno se je mislilo tukaj na te majhne haha krčka. Če bo tistmo delilo, potem gradimo naprej. Ne? V 40 letih smo naredili skok 1 proti 100 tisoč v hitrosti. In še zmeren so stvari združljive z tistim DIX, Digital Intel Xerox okvirjem iz leta 1980, je združljiv in nadgradil vse smeri, spravi se lahko menjam bitne hitrosti, kakšen problem je bil hitrost menjati pri SDH-ju, da ne govorimo. Ima ugrajen self-test. Ne? Dosti krat fizični čip na Ethernetu ima ugrajen celo reflektometr v časovnem prostoru, se pravi, fizični čip je sposoben ugotoviti, kje je naš kabel utrgan ali pa prekinjen ali pa v kratkem stiku, ne? Ampak tega ponavadi gonilnik za Windows ne zna narediti. Čip pa to zna narediti. Ne? Ima radijski podaljšek, ima Wi-Fi omrežje, ki je res edini svetovni dostopni standard. Kamorkoli greste z vašim prenosnikom, Wi-Fi vam povsod dela. Poskušajte to narediti z vašim telefonom, pa boste videli, kaj bo. In taki zaprti, nezdružljivi, neučinkoviti protokoli se zadržno ugrezajo pozdabo. Dan se kume kakšen tak anahronističen otoček, rečemo GPON, se še opazi v oceanu Ethernet, ampak vse to drugo je s časom izginilo. Tako da Ethernet je tista stvar, o kateri se boste vi pogovarjali, vi verjetno z vse te stare protokole sploh ne boste več slišali, ne? Jaz sem pa rekel, moram imeti Ethernet tukaj od spodaj na vzgor. Zakaj? Zato, ker sem tudi sam za Ethernet. Kakšen gonilnik sem napisal? Za 10 megabitov pa 100 megabitov sem napisal dva gonilnika in mislim, da nekaj izkušenj imam, kar razni papirnati profesori teh izkušenj nimajo.